Mislim, da ne obstaja ena prava oblika aktivizma. Mislim, da so vse oblike aktivizma super in pomembne in da jih je še premalo in da je prva in najbolj važna stvar, da se ljudje aktivirajo, da najdejo nek svoj način boja proti izkoriščanju in da za tem stojijo, da reče, ok, danes bom nekaj naredil, jutri bom nekaj naredil, vse je boljše kot samo se sprijazniti situacijo, reči, jaz sem svoj delo pravil, jaz sem vegan in to je to. Karkoli od že obstoječega aktivizma, recimo pač mi smo zdaj zelo aktivno zaštartali ulični aktivizem, potem imaš tu še investigation-e, snemanje, pogovorov, imaš teorijo, imaš predavanje, imaš izobraževanje na šolah. Vse to je več kot dobrodošlo. Pisanje poezije, umetnost, zelo pomemben aspekt, ki ga dostkrat pozabimo. Ja, just do it, just do something.